Vrtec 5&5 Novo mesto. Igra, znanje, glasba, ples so naš izziv. Srečni otroci so naš cilj. Ravnateljica Meta Potočnik uspešno združuje 8 enot največjega vrtca v Novem mestu. Sodobnimi pristopi k vzgoji in izobraževanju, kot so NTC sistem učenja, FIT pedagogika in SPES, uspešno krepi predšolsko vzgojo. S pestrimi vsebinami, peden zborček, peden tabor, peden prireditve, vrtec v naravi, zimski športni dan na gačah ter mnogimi drugimi, zagotavlja kakovostno vzgojo novomeškim malčkom in podporo njihovim staršem. V tesnem sodelovanju z lokalnim okoljem spodbuja in krepi razvoj vrednot, ki pripomorejo k ohranjanju narave, spoznavanju kulturne dediščine ter sooblikovanju sproščenih, igrivih, spoštljivih in strpnih odnosov. Na že tradicionalnih, predvsem božično-novoletnih nastopih, peden zborček razveseljuje in zabava mnoge. V vrtcu se zavedajo, da je uspešno sodelovanje obojestransko prizadevanje, zato s številnimi dobrodelnimi dejanji vračajo družbi. Pri slednjem gotovo uspešno opravlja svoje poslanstvo razvojni oddelek, ki skrbi za otroke s posebnimi potrebami.